Pozdravljena v deželi Mezincev. Iz srca smo ti hvaležni, da si ubila hudobno sodno veščo in odrešila naše ljudi. Hvala, najlepša hvala. Zelo ste prijazni, ampak to bo pomota. Jaz nisem nikogar ubila. Res je, pravzaprav jo je tvoja hiša. To je pa isto. Popolnoma isto. Poglej, njeni zlati čevlji še kukajo izpod tvoje hišice. Grozno! Kaj ne napadimo? Nič. Čisto. Nič. In kdo je sploh to? Hudobna vzhodna vešča. Kdo? Hudobna vzhodna vešča. Dolga leta je imela vse Mezince v jetništvu. Zdaj pa smo svobodni. In smo ti hvaležni. Kje si jo ubila? Mezinci? Mezinci so ljudje, ki živijo tu, v vzhodni deželi, kjer je vladala hudobna vešča. Hudobna vešča? Zelo hudobna vešča. Jaz pa sem dobra. In Mezinci me imajo radi. Kaj niso vse vešče hudobne? Kje pa? V Ozovi deželi smo 4 vešče. Južna in severna, to sem jaz pa dobri. Vzhodna in zahodna pa sta res hudobni vešči. Ampak vzhodne ni več in v Ozovi deželi je le še ena hudobna vešča. Zahodna hudobna vešča. Mama mi je pa rekla, da so v moji deželi vse vešče že umrle. Pred davnimi leti. V tvoji deželi? Ja, moja dežela, ki se imenuje Koroška. Koroška? Doslej še nisem slišala za njo. Torej, je to civilizirana dežela? Seveda je. No, potem se pa ujema. V civiliziranih deželah ni več nobene vešče, ne čarovnice, ne čarodeja. Ozova dežela pa še ni civilizirana. In zato imamo še zmeraj čarovnice in čarovnike med seboj. Kdo pa so čarovniki? Sam Os je največji čarovnik. Pusti! Ne! Pusti moj čeveček! Ne, to je moj! Vzhodna vešča je bila zelo ponosna na svoje zlate čevlje. V sebi skriva neko čarovno moč. Ne vem pa kakšno. Zdaj so tvoji, izvoli. Tiho! Hvala, res. Ampak zdaj bi rada spet šla nazaj domov. Bi mi pokazali, po kateri poti naj grem. Vse naokrog je velikanska puščava. Noben ne more priti čez. Tudi na jugu je puščava. In na zahodu. Tam vlada hudobna vešča. Bojim se, da boš morala ostati tukaj, pri nas. Kaj? Tukaj? Pri vas? Ja. A že vem, v smaragdno mesto moraš, mogoče ti bo Os lahko pomagal. Pa je dober človek? Dober čarovnik je. Če je človek ali ne, tega ne vem, ker ga še nikoli nisem videla. Kako pa pridem do njega? To je dolga pot skozi strašne kraje. A dala ti bom svoj poljub in nihče se ne bo upal dotakniti tistega, ki ga je poljubila Sivana vešča.
končno ne pridem v začarobni grad. In ozu se lepo bavim, kako prišla sem ne vem resna. A zdaj bi rada spet nazaj domov v svoj domači kraj. Če grem. Dobar dan. Si ti kaj rekla? Seveda jaz. Kako si kaj? Dobro, pa ti? Slabo. Zupno je takole noč in dan, viseti na kolu in poditi brane. Kaj ne moreš dol? Ne, kaj si nataknjena na kol. Kaj mi lahko rešiš, ti bom na vso moč hvaležna. Kot pregojeno. Kdo pa si ti? In kam si namenjena? Jaz sem Dorothy. In grem v smaragdno mesto, velikemu ozu. Kje pa je smaragdno mesto? In kdo je oz? Kaj, ne veš? Česa ne vem. Zdaj vidiš, da si mi slave in sploh nimam možganov. Prosti. Ti bi šla s teboj v smaragdno mesto k velikemu ozu. Misliš, bi mi dal možgane? Tega ne vem. A lahko gre z mano, če hočeš? Hvala, najlepša hvala. Daj no, ti bom jaz nesla na ruku. Skupaj greva tja daleč, prihod dokler končno ne veva v čarobni grad. Možgane v glavo naj bi dana, mesto same četno znam. Ne vem. Ne, hvala, da poznam lakote, kaj ti ves mi napolnen znamo. Kaj mi povej, kaj tvoje deželi? Sem s Koroške. Tam kar naprej pihajo strašni vetrovi in ljudje se skrivajo pred njimi v kleti, da jih ne bi odneslo. Včasih prihava prinese cele hiše. Tako sem tudi jaz prišla, sem v ozero deželo. Zakaj pa potem hočeš nazaj? Tega ne razumem. Seveda ne razumeš, ker nimaš pameti. Seveda tega ne razumem. Koroška ima pa res srečo, da imaš možgane. No, povej mi še ti kaj o sebi. Moje življenje je tako kratko, da pravzaprav ničesar ne vem. Šele včeraj so me naredili. To je pa na redu. Neki kmet. Čakaj. Je rekel, ko me dokončal. Yes. Sem se popolnoma strinjala z njim. Kaj pa je bilo to? Ne vem. Poglej, tamle prihaja. A ti stokaš? Hejda jaz, hejda nismo stokam. Men du sagde, det er sandt sisov, når jeg vil se på Aga. Kako
ti pa lahko pomagam. Olje. In naši sklepe. Ker od dobu navada, konkalo se dobro. Najprej in naši stvar. Zdaj pa roke. Ja, to si Kiro sem držal v zraku, ves čas odkar sem zarevel. Vesel sem, da sem još končno lahko pustil na tla. Hvala, če me vidva ne bi našla, bi stal tu celo večnost. Kako pa sta zašla sem? V smaragdno mesto, k velikemu ozu greva. Zakaj pa gre sta kozu? Rada bi, da bi me spravil nazaj domov. Jaz ga bi pa prosil, če bi mi dal glavo malo možganov. Ja, kaj, mislite, da bi meni os lahko dal srce? Če lahko da strašilo možgane, lahko tudi tebi da srce. No, potem pa, če me dovolite, grem z vama v smaragdno mesto. Prosit Roza za srce. Odlično, kam pojdimo? Skupaj gremo tja naleč, preko trak. Dokler končno ne vzrimo ozov čarobnika. No, zakaj te nisi stopilo čez? Ja ne znam misliti. Sramno je tako velika zverina, pa se spravi na strašilo. Saj mu nisi nič naredil. Nisi, si pa hotel. Ti si navaden strahopetec. Sej vem, da sem strahopetec. Ti veš čas to vem. Kako pa ne si pomagal? Kako pa ne bi jaz to vedela? Sramne te bo, da udariš Bogo slavnato strašilo. Kaj, slamnato je? Seveda je islame. Zato sem ga tako zlahka prikucnil. A ustrašil sem se, ko sem videl, kako sem prikucnil. Kaj ta drugi tudi slamnato? Ja, ta je iz Kočevine. Ja, samo strahopetec, kot sem jaz, se lahko spravi na slamnatega možica. Zakaj pa si strahopetec? Ne vem, najbolj sem se tak še rodil. Vse druge živali so prepričane, da sem pogumen. Jaz sem kralj živali. Spoznal sem, da se mi vsak to strašiče divje zavjave. In se mi umakne s poti. Če bi me napadel kakšen slon, ali lev, ali tiger, bi takoj pobegel, tako boječ sem. To pa ni dobro. Kralj živali ne sme biti strahopeten. Sej vem in zelo nesrečen sem zaradi tega. Ampak takoj, ko je nevarno, mi začne srce strašansko tripati. Mogoče ti imaš pa srčno napako. Mogoče. Če jo imaš, si lahko srečen, saj to dokazuje, da imaš srce. Vidiš, jaz ga nimam, zato tudi srčne napake ne morem imeti. Če ne bi imel srca, ne bi bil strahopetec. A imaš možgane tudi? Mislim, da jih imam. Še nikoli nisem pogledal. Jaz grem prav zdaj prosit Oza, da mi da malo možganov. In jaz ga bom pa prosil, naj mi da srce. Jaz ga bom pa prosila, naj me spravi nazaj domov. Kaj mislite, bi mi veliki Oz dal nekaj poguma? Prav tako kot meni lahko da In meni možgane. srce. In ali mene spravi nazaj domov? No, potem bi šel kar z vami, ker je moje življenje brez poguma, čisto brez smisla. To bi bilo pa zares lepo. Varoval nas boš pred divjimi zvermi. Videti je, da so druge živali še bolj strahopetne, če pustijo, da jih ti Tiho! strašiš. Sej vem, da so bolj strahopetne, ampak jaz zato nisem nič bolj pogumen. No dobro, gremo. Skupaj gremo tja daleč,
Prikota, dokler končno ne zvemo vzor čarovnika. Naj pošljeme domov nazaj, ljubi moj domači kraj. Če gre, Če vzvez velik je vlada, poprosim ga za majhen dar. Srce rad čutil bi njegov utrip in srečen bil samo za hip. Če gre, pogum telo naj mi da na mesto straha, če to zna. Če gre, Možgane glavo naj bi da na mesto slave, če to zna, ne vem. Kaj iščete na dvoru smaragdnega mesta? prišla sem, da bi videla velikega Oza. Že veliko let ni nihče prišel, da bi videl Oza, kajti Oz je strašen in močan. In če prideš k njemu zaradi kakšne majhne in nepomembne stvari in ga zmotiš v njegovem modrem razmišljanju, se lahko razjezi in te spremeni v sončni prah. Ampak jaz ne prihajam zaradi majhne in nepomembne stvari. In rekli so, da je Oz dober čarovnik. No ja, saj je dobro. A do tistih, ki prihajajo samo iz radovednosti, je strašansko kup. In malo jih je, ki so sploh kdaj videli njegov obraz. Jaz sem stražar in moja dolžnost je, da ga obvestim o tvojem prihodu. Kaj pa ti iščeš v tem mestu? Tudi jaz bi rada videla velikega čarovnika. Le, odkot se je danes nabralo toliko postopačev, ki bi radi videli njegovo veličanstvo, velikega čarovnika, Oza? Ti si pa njun prijatelj in bi tudi rad videl Oza, kaj ne? Če je tako prav vaši milosti. No dobro, stopi zraven. Ja, kako se pa ti obnašaš? Saj si vendar v bližini njegovega veličanstva, velikega čarovnika Oza. Kje pa je? Nikjer ga ne vidim. Samo malo počakaj. Jaz sem Oz, veliki in strašni. Kdo si ti in kaj hočeš od mene? Jaz sem Dorothy in prišla sem poiskat tvojo pomoč. Kaj lahko storim zate? Pošli me domov k mami in očetu, Zakaj pa ne bi to storil? ker si velik čarovnik. Jaz pa punčka brez moči. Vendar si bila dovolj močna, da si ubila hudobno vzhodno veščo. To se je kar zgodilo. Nič nisem imela zraven. Prav, poslušaj moj odgovor. Če hočeš, da uporabim svojo moč in te pošljem domov, moraš najprej ti storiti nekaj zame. Kaj pa? Ubij zahodno veščo. Da tega vendar ne morem narediti. Ubila si vzhodno veščo in nosiš njene čarobne zlate čeveljčke. V tej deželi je ostala še ena hudobna vešča. Ko jo ubiješ, te bom poslal domov. Prej pa ne. Še nikoli nisem mogla nikogar ubiti. Kako naj zdaj ubijem zahodno veščo? Če ne moreš ubiti ti, ki si velik in močan.
Kako naj jo jaz, ki sem majhna in slabotna? Tega ne vem, toda tak je moj odgovor. In dokler hudobna vešča ne bo mrtva, ne boš videla svoje mame in očeta. Zdaj pojdi in ne vračaj se, dokler ne izpolniš naloge. Jaz sem Oz, veliki in strašni. Kdo pa si ti in kaj hočeš od mene? Jaz sem mogoče želela napolnjeno, samo zato nimam danes se prišla postavnih takšnih vdom, da bi bil jaz postavčil. Jaz sem mogoče želela napolnjeno, samo zato nimam... Zakaj pa ne bi to storil? Ker si moder in močan in ker mi nihče drug ne more pomagati. Če ubiješ hudobno zahodno veščo, ti bom dal veliko možganov in imel boš tako pamet, da boš najmodrejši človek v deželi Oz. Kaj nisi zahteval, Doroti ne ubije veščo? Meni je vseeno, kdo jo bo ubil, toda dokler ne bo mrtva, ti ne bom izpolnil želje. Zdaj pojdi in ne vračaj se, dokler si ne zaslužiš svojih možganov. Jaz pa sem pločevinko veliki Oz in nimam srca in ne morem ljubiti. Prosim te, da mi daš srce, da bom tak kot drugi ljudje. Če si res želiš srce, potem si ga moraš zaslužiti. Pomagaj Doroti ubiti hudobno veščo in dal ti bom največje, najbolj plemenito srce. In ti? Jaz? Ja, ti. Jaz sem lev, reba, ki se boji vsega in vsakoga. Prišel sem te prosit, da mi daš malo poguma, da bom res kralj živali. Slišal si, kaj sem rekel Doroti, Strašilu in Pločevinku. Pomagaj jim in ko bo zahodna vešča mrtva, ti bom dal poguma, koliko boš hotel. A dokler bo živa, boš ostal strahopetec. Kaj pa zdaj? Kaj ne storimo? Vidite, samo en izhod je, da poiščemo zahodno veščo in jo ubijemo. In če se nam ne bo posrečilo... In tem nikoli ne bom pogumil. In jaz nikoli ne bom imel možganov. Jaz pa ne srca. Jaz pa nikoli ne bom videla mame in očeta. Poskusimo, čeprav sem prepričana, da ne bom mogla nikogar ubiti. Tudi jaz grem, čeprav sem tak strahopetec. Tudi jaz grem zraven, čeprav od mene ne boste imeli nobene koristi. Zelo sem neumno. In ti? Prini. Ja. Nimam srca, toda če greste vi, grem tudi jaz. Super. Gremo! Evo, čakajte. Stražar, Ja, katera pot pelje k zahodni vešči? ni take poti. In kako naj jo potem najdemo? To je pa lahko. Ko boste prišli v njeno deželo, vas bo sama poiskala. Samo povej, kam ne gremo. No, če res hočete, je Ja. da greste naravnost proti zahodu. Bogom in srečno. Srečno! Srečno. Pojdite k tujcem, ki so se pritepli v moj svet in raztrgajte vse razen leva. Zverino pripeljite sem. Prisilila ga bom, da mi bo delal. Kar ste ukazali, bo storjeno. Vsem bom nabila vrat.
Dovolj škode so že naredili, zdaj je tega konec. Meni ne bodo prišli. Vi pa smo ti izpolnili 3 naloge. Pripeljali smo dovati, zvezale leva in uničile strašilo in pločevinka. Nikoli več nas ne boš videla, ker ti tvoja mučna tam je končana. Končana! Ti pa v kuhinjo in glej, da boš naredila vse, kar ti bom kazala. Če se boš upirala, boš že videla. Le kako bi se dokopala do zlatih čeveljčkov, ki jih nosi dol. Nikoli jih ne sezuje. Razno kupajnici. Tja se pa ne upam. Če bi se namreč dotaknila vode, bi se takoj stopila. Le kako bi htela čude. Le kako. Aha! Jo že imam. Postavila jih bom neviden prag. In ko bo dovoti prišla, se bo spotaknila in padla. Jaz pa ji bom vzela čevlje. Čire čare pisan vrak, naj spotakne se obrak, naj na nos potlej se zvrne, naj oči mu mrak zagrne. Čire čare pisan vrak, kdo prestopil bo ta vrak. Dorothy, pridi. Pridi. Ne dam, tu je zdaj moj čeveljček. Ti si hudobna vešča, kako si upaš vzeti moj čeveljček? Nalašč sem ga vzela, nekega dne ti bom vzela pa še drugega. Vešča, tu imaš! Poglej, kaj si storila! Še trenutek pa se bo popolnoma raztopila. Oprosti, res mi je žal. Kot da nisi vedela, kako je voda za mene nevarna in zaradi nje in tebe zdaj umiram. Še sanjalo se mi ni o tem, nekako ne bi vedela. Vse življenje sem bila hudobna in nikoli nisem mislila, da bi me uničilo tako slabotno dekle, kot si ti. Še trenutek pa se bom raztopila. Poglej, izginjam! Kaj je to? Pa se je res raztopila. Raztopila se je! Super! Zdaj smo lahko vsi pobegnili od tod. Strašilo, pločevinko lev! Raztopila se je, poglejte! In tu je moj zlati čeveljček. In ti dobiš za nagrado njeno zlato čepico. Hurra za tvoj pogum! Dorothy! Zdaj gremo spet vsi k Rozu in zahtevamo, da nam izpolni želje. Jaz bom dobil srce. Jaz pa žgane! Pogum! Jaz pa bom se vrnila svojo deželo. Pojdimo! Ste spet prišli? Kot vidiš, Ja, kaj vas ni Oz postal kot hudobni zavodni vešči? Vse smo bili tam, A vas je spustila? nismo jo niti vprašali. Raztopila se je. To je pa nova novica. Le stopite k Ozu. Vse sem slišal in kdo je raztopil hudobno veščo, Dorothy! pa je hudobna vešča res mrtva? seveda, raztopila sem jo z vodo.
No prav, pridite jutri, pustite mi malo časa, da razmislim. Dovolj časa si imel! Niti en dan ne bomo več čakali! Držati moraš obljubo, ki si nam jo dal. Pridite, pridite. Zdaj mu zanimljiv, ki ga prestraši. 1, 2, 3. Kdo si pa ti? Jaz sem os, veliki in strašni. Toda nikam me ne udarite, prosim vas, vse bom naredil, kar hočete od mene. Jaz sem pa mislila, da je Os velik čarovnik. Jaz tudi. Vsi ste se zmotili, samo pretvarjal sem se. Pretvarjal si se. Se pravi, da nisi noben čarovnik. Nikar tako glasno, tukaj vsi mislijo, da sem velik čarovnik. Pa nisi? Samo navaden človek sem. In ne samo to! Ti si tudi veliko ljub! Sej to je grozno! Kako bom pa potem dobil srce? Jaz imam škane! Jaz pogum? Sramljajte mu! Moram biti zelo sam! Ker sem tako ljub! Saj se sramuje, zelo se sramuje. Ti si gotovo zelo slab človek. O ne, v resnici sem zelo dober človek, a zelo slab čarovnik. To moram priznati. Torej, mi ne moreš dati možganu! Saj jih ne rabiš. Kaj me ime otroka pogled? Možgan ima pa ničesa ne ve. Možgan ima neodvise izkušnje. In čim prej živiš na tem svetu, večje in bogatejše izkušnje imaš. To je mogoče res, Nora. Zelo bom nesrečno, Če mi ne boš dal možganu. Prav, napolniti bom glave možgane. Super! Ne morem ti pa povedati, kako jih uporabljaš. To boš moral odkriti sam. Hvala, najlepša hvala. Nič ne skrbi. Bom že našla način, kako ne porabljam možgane. No, lezi na tla. Oprosti, da ti bom vzel glavo. Moram, da bom lahko dal vane možgane tako, kot je treba. Prav, pažno, da bo glava spet boljša, če bo spet nataknil. Tako, zdaj boš velik človek, ker sem ti dal čisto nove možgane. Jaz imam možgane, jaz imam možgane. Kako se pa zdaj počutiš? Počutim se zelo pamet. Ko se napadim na možgane, da bom marsičesa naučila. Tako živahnejo se počutim, da bi največ zaplesalo. Okej. Os, kaj pa je z mojim srcem? Po pravici povedano delaš napako, ker si želiš srce. Ljudje, ki imajo srce, so zelo nesrečni. In ti imaš pravzaprav velikansko srečo, ker ga nimaš. Kar se mene tiče, bom prenašal vse nesreče brez usihovanja. Samo, če mi daš srce. Prav, dal ti bom srce. Toliko let sem se pretvarjal, da sem čarovnik, da lahko to počnem še malo. Kaj ni, čudovito? Samo, je to plemenito srce. Zelo plemenito, tu ga imaš. Kaj pa je z mojim pogumom? Saj si dovolj pogumen, prepričan sem o tem. Vsako živo bitje se boji, če se zvede nevarnosti. Pravi pogum je v tem, da se postaviš nevarnosti v bran, pa čeprav se bojiš. In te vrste poguma imaš dovolj. Mogoče ga imam res, a vseeno se bojim. Zelo bom nesrečen, če mi ne boš dal tiste vrste poguma, ki mi bo pomagalo, da pozabim na strah. Dobro, dal ti bo tak pogum. Kaj pa je to? Ko bo v tebi, bo to pogum. Kot veš, je pogum vedno noter človeku. Tako moraš pogobiti in potem bo to pogum. Ne, Mara. Ja, pogodnik, potem boš pogumen. Zdaj sem zelo pogumen. Zdaj pa poveš meni, kako ne pridem nazaj domov. Tega ti na žalost ne morem povedati. Svetuje pa, da greš k dobri Glindi, ki ti bo prav gotovo znala pomagati. Tu pa je ta Glinda. To je južna vešča, ona je med veščami najmočnejša in ti bo gotovo znala pomagati.
Moraš glini! Drugače boš ostala tu in nikoli več ne boš videla mame in očeta. Glej, saj si začelo misliti. Seveda, saj imamo žgane. Kako pa pridem k njej? Svojo čarobno zlato čepico moraš pritišti ledeče opice. Kako pa? Preveri, se piše na njej. Adio! Hvala. No, preveri. To pa sploh ni težko. Lipe, tipe, halo, malo, salo, žiži, žuži, žik. Kaj ukazuješ? Odnesite nas v deželo dobre glinde. Takoj, kot ukazujete. Strašanski vihar me je odnesel iz moje dežele naravnost po deželu mezincev. Ker nisem vedela, kako bi se vrnila, sem šla prosit velikega oza za pomoč. In on mi je rekel, da mi boste vi gotovo znali pomagati najti pot domov. Seveda ti lahko pomagam, ampak če to naredim, ti boš morala dati svojo zlato čepico. Seveda, z veseljem. Kaj boš pa ti, ko dobro ti odide od nas? Vrnila se bo v smaragdno mesto. On se rekel, da bom lahko vladal njegovi deželi. Moja prva želja je, odpeljite strašilo v Ozovo deželo. Izvršeno bo, Kot ste ukazali. in ti, kaj bo pa s teboj? Vedenci so bili prijazni in želijo si, da bi jim vladal zdaj, ko je zahodna vešča mrtva. Moja druga želja torej, van odpeljite do Čeblinka v deželo Pedencev. Vaša druga želja se bo izpolnila. In ti, kaj bo pa s teboj? Za tretjim gorovjem je velik star gozd. Živali v njem so me izbrali za svojega kralja. Moja tretja želja torej, odnesite izgleda v njegov gozd. To je bila tvoja zadnja želja. In izgubila si moč nad nami. Nikoli več nas ne boš videla. Nikoli več. Počakajte, darilo imam za vas, tu imate vašo čarobno čepico. Zdaj ne bo nihče več imel noči nad nami in vedno boste svobodne. Hvala, najlepša hvala, Dobalina, hvala. Vi ste zelo prijazni. Vendar mi še niste povedali, kako ne pridem nazaj domov. Tvoji zlati čeveljčki te bodo prinesli nazaj domov. Če bi poznala njihovo moč, bi lahko že prvi dan odšla nazaj. Potem pa ne bi dobila tako pametnih možganov. In jaz bi ostal brez svojega čudovitega srca. In jaz bi bil vse večje čase starobedec. To je res. In vesela sem, da sem lahko pomagala svojim prijateljem. A zdaj si najbolj želim nazaj domov. Zlati čeveljčki imajo čarobno moč in te lahko v hip odnesejo, kamorkoli si želiš. Samo trikrat moraš udariti s petami skupaj in jim ukazati, da te odnesejo, kamor si želiš. Potem pa jih bom prosila, naj me takoj odnesejo domov. Hvala, najlepša hvala. Zdaj pa z Bogom sem skupaj. Adio. Adio. Ja. Adio. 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 Zdaj pa, čeveljčki, odnesite me nazaj domov.